Evangelij po Marku, 5. poglavje. In pridejo na drugo stran morja, v pokrajino Gerazenov. In predsej, ko stopi iz ladje, ga sreča človek iz grobov, ki je imel nečistega duha in mu je bilo prebivališče po grobovih. In tudi z verigo ga ni mogel nihče več zvezati. Bil je namreč velikokrat zvezan z oklepi in verigami, pa je verige potrgal in oklepe razdrobil, in nihče ga ni mogel ukrotiti. In vedno, po noči in po dnevi, je bival po gorah in po grobovih ter kričal in se bil s kamenjem. Ko pa ogleda Jezusa od daleč, priteče ter se mu prikloni in na ves glas kričeč reče: Kaj imam s teboj, Jezus, sin Boga najvišjega? Zaklinjam te pri Bogu, ne muči me. Pravil mu je namreč: Odidi, nečisti duh, iz tega človeka. In ga vpraša: Kako ti je ime? In mu reče: Legion mi je ime, ker nas je mnogo. In prosi ga zelo, naj jih ne izžene iz tega kraja. Bila je pa tam pri gori velika čreda svinj, ki so se pasle. In zaprosijo ga, rekoč: Pošli nas v te svinje, da gremo vanje. In Jezus jim dovoli. In nečisti duhovi izidejo in gredo v svinje, in zakadi se čreda kakih 2000 z brega v morje, da potonejo v morju. In njihovi pastirji pobegnejo in oznanijo to v mestu in po deželi. In prebivalci gredo pogledat, kaj bi bilo to, kar se je zgodilo. Pridejo torej k Jezusu in ogledajo obsedenca, da sedi in je oblečen in pameten, tistega, ki je imel legion, in preplašijo se. In tisti, ki so videli, jim pripovedujejo, kako se je zgodilo ob sedemcu in o svinjah. In začno ga prositi, naj odide iz njihovih krajev. Ko stopi potem v ladjo, ga zaprosijo oni, ki je bil ob sedem, da sme ostati z njim. Jezus mu pa ne dopusti, ampak mu reče: Pojdi na svoj dom k svojcem in jim oznani, koliko ti je storil Gospod in kako se te je usmilil. In odide in začne oznanjevati po desetiromestju, koliko mu je storil Jezus, in vsi so se čudili. In ko se prepelje Jezus v ladje zopet na drugo stran, se zbere pri njem velika množica in bil je pri morju. In glej, eden načelnikov vzhodnice po imenu Jair pride, in ko ga ugleda, mu pade pred noge in ga zelo prosi, rekoč: Hčerka mi umira, pridi, položi na njo roke, da ozdravi in živi. In odide z njim, in velika množica ga spremlja in ga stiskajo. In žena, ki je imela krvotok 12 let in je veliko pretrpela od mnogih zdravnikov in potrošila vse svoje, pa ji ni nič pomagalo, ampak še huje je bilo, pride, ko je slišala o Jezusu, med množico od zadaj in se dotakne njegove obleke. Reče si namreč: Če se dotaknem le njegove obleke, ozdravim. In predsej usahne vir njene krvi in čuti v telesu, da je ozdravela od svoje nadloge. In Jezus predsej spozna pri sebi, da je šla moč iz njega. In obrnivši se med množico, reče: Kdo se je dotaknil moje obleke? In reko mu njegovi učenci: Saj vidiš ljudstvo, da te stiska, pa praviš, kdo se me je dotaknil. In ozira se okoli, da bi ugledal tisto, ki je to storila. Žena pa, vedoč, kaj se ji je zgodilo, uplašena in trepetaje, pristopi in pade pred njim in mu pove vso resnico. On ji pa reče: Hči, tvoja vera te je rešila. Pojdi v miru in bodi zdrava od svoje nadloge. Ko še govori, pridejo od načelnika vzhodnice, rekoč: Tvoja hči je umrla, čemu še nadleguješ učenika? Jezus pa zasliši to besedo, ko so jo povedali, in reče načelniku vzhodnice: Ne boj se, le veruj. In ne pusti, da bi ga kdo spremljal, razen Peter in Jakob in Janez, Jakobov brat.
in pridejo v načelnikovo hišo in vidi hrupno zmešnjavo ter da silno jokajo in žalujejo. In ko vstopi, jim reče, kaj hrumite in jokate? Deklica ni umrla, marveč spi. A oni se mu posmehujejo. On pa izžene vse in vzame seboj otrokovega očeta in mater in svoje spremljevalce ter gre noter, kjer je deklica ležala. In prijemši deklico za roko, ji veli. Talita kumi. To se pravi, deklica, pravim ti, vstani. In precej vstane deklica in hodi. Imela je namreč 12 let. In precej se začudijo na vso moč. In zapove jim strogo, da nihče ne zve tega. In naroči, naj ji da do jesti.